To je 150. Čestitke ob okroglem jubileju, fantje. Redno zasedanje tajnega društva OFC. Najlepša hvala vsem, ki ste nas že podprli. Vsem, ki nas še boste, imate zdaj le 14 dni časa in boste zelo presenečeni na tem, ker boste lahko obiskali tudi naš živi dogodek, ki se bo v kratkem odvil. Več o tem zveste v zapiskih, na strani, na družabnih omrežjih. Pospemljali bomo vse. No, super gost bo, lokacijo že poznate, tisti, ki ste že bili, fajn se bomo imeli. Sam ne bo zaston. Ne, ampak, tokrat ne, ampak boste dobili your money's worth, definitivno. Definitivno, ja. Pa to ne govorimo o tem, da bo Miha pač serviseril vse obiskovalke, ali pa tudi, kakor mu bo pasal. Ampak, to je bolj od njih odvisen, no, sicer. Preventivno puste žene doma. Ja. Ampak, da boste deležni vsebin, ki bojo pač, ob kjeri boste rekli, wow, zato bom pa še kdaj dal denar. In tudi hvala res sem za podporo. Pa to ne bo samo vsebina kozarca, čeprav tudi tista ni šlo. Tudi to je. Ampak bo še kaj zraven. Ja, kaj lepega. Podpisan ga. Drugač pa mi smo. Luka. Klino. Miha. In Sank. Mi smo še vedno, ne? Ja. In mislim, še vedno. Ja, v bistvu, ker smo res, da je ta OG ekipa. Ja. Dons je v The Original, ja. Ja. Zdaj, pač že dolg pomoč je bila sama OG. The sixth Beatle. Jaz sem se kar vzel malo časa za... Nisem na polno bateriji, ker preveč dela, tako da pridni ste. Ja, se trudimo, ampak... anyway. Pokal. Dupla kruna. Ja, v Kralji nekaj. Dupla kruna, kralji. Moj še zmeri najljubši trener zadnjih x let. Tako da, v Kralji. Shout out Igor Biščan. Ja, shout out Igor Biščan, good luck. Ja, Albert Jera je dosegel njegov dosežek. Ja, pa, zenačil ga je. Pa ne bomo se o tem pogovarjali, ampak pač smo se pa že pogovarjali, Biščan, Riera, pač kle, verjetno bi Biščan gladko zmagal, tako da... Ja, zelo verjetno. Mislim, ja, to je moje mnenje. Zdaj. Ja, se to, no. Tako da, jaz tukaj imam izstopom na meni, sicer Marko Linkolič bil najbolj všeč, ampak je pa res, da ni dobil šansa. Ne. Prosim, nič od za rasizem, vrede. Še. Tekma je bila, tekma nismo niti še pokomentirali. Tekma je bila, ne? Ja, v bistvu ste, koliko trije ste bili tam, ne? Žaki pa Luka. Ne, pa, ne, jaz pa Klino. Mira se bila, ja. A Žakija ni bilo? Ne. On je samo tweetnil potem po... A ja? Kot po vsakem športnem dogodku. Sprozil plas. Ne psov, zgražanja in... plas zgražanja prek trojancov, da... Najde pravi trenutek, ko je bil kdo brez, kako bi rekel, arcni, ne? Ki... Imel sem svojo šanso, niso izkoristili, kaj. Ja. Ne, do tega nihče ne omine, prosim, pač, to je laž. Mislim. Pač, ja, Jaša se je upičil to, da je Žakelj pohvalil hladnokrvnega kapetana in potem je izpostavil tist incident proti konc tekme, tist ni bilo lepo, tist bi bilo komod za kakšen karton. Ja, sem. Vse je dobro menega. Je pa dejstvo, da če bi on tam zadev Timija, ne, ode karjera. Ne. Mislim, super bi bilo, ki bi imel Timija še ene 5 let kle, ampak ki bi vredno v takem stanju, kot Kapi. Ne. Ja. Tako da to res ni zajebancija. No. A Kapi kje igra drugače? Zato, ki ne spremljam te... Lahko ga njih ni tvoja. Ja, pač Vater njegov je bil tako, na vseh tekmah tudi do celja. Aha. Tako da shoutout za Kapun starejši. Super. Pa čeprav je pač ta razhodna vse tekma Olimpija. Ne? Ja, neč, Luka, kakšna ti je bila tekma? Tako, mislim, zdaj mi da lahko bolj pokomentirava prej pa organizacijo. Pa vse treba tekma. Je mogoče najprej povedati pač prej zgodbo, no? Uh-huh. Tekme, zakaj je tudi mogoče sama igra pa bila taka, ki je bila. Okay. Pač pred moškim finalom se je odvil pač ženski finale, kjer je Mura gladko povzila Olimpijo, ampak tam nekje v 70 minuti pa ženske tekme pa začel padati dež in v nekem momentu se je to kusilo, to je bila kombinacija toče, sodre, vetra, pač vsega, da je tudi zuni pred pa štadionom na unem asfaltu med štadionom pa
pa pač Mercatorjem centrum, je bilo tako 20 centi vode. Je zato absolutno in pri polni zavesti krivim smučarski lobi. Hvala. Tako da je bilo, bom rekel, igrišče, jaz mislim, tudi najboljša pač drenaža, pa pač tega ne bi mogla pojesti. Je pa pol tudi pač dejansko 90% tekme tudi daš to vkliv. Da, ja, je kar stal, ja. Tako da, ampak, zdaj pa, kar se pa, zdaj pa, če... Ne, ampak meni se di, da je bilo, ne glede na to, koliko je, da, glede na to, koliko je stal, da je bilo še dober, no? Ja. Najslabši se mi pa zdel, da je bil kazenski prostor, tak je bil video v prvem polčasu. Tam, kje je Timi strelil. Pod Dragon sem, ja, tam, kje je Timi pol strelil. Ker palk, to je bilo najslabši. Palk, smo šli na samo igrišče po koncu tekme igrišče... Udrl na teren, barbari. Ne, pač čisto normalno smo šli. Ampak v bistvu igrišče sploh ni bil, pač ne vem, koliko ničen. No. Sam pač res, to je pač kada bi tuš odprl na polno in je pač sam tekal. No. Zdaj, ti kar... si bil na presu ali si bil na navadni tribuni? Na navadni tribuni. A kjera vrsta? Ne pokriti? Ne bi šel na nepokrita. No, ampak jaz sem bil sedma vrsta, pa je bilo skoraj nepokrita, ne? Ne, pač jaz sem bil pa čist na vrh. No. Aha, okay, jaz sem bil sedma, se pravi, tam je tako, pet vrst je, od spodi gor je pet vrst, pa je pa prehod, pa je pa šesta, sedma, se pravi, sedma je ta druga na gor. In tam je že, še tam je... Ja, pa plan. Še veter je... Neka plana, ampak tam je držval, ko je pihal. Pač je. Pa še veter je pihal direktno v pač tribuno noter. Tako. Plečnik pa Unke je bomonero projektiral se obračati v grobo ob teh pač arhitektonskih preseških naših štadionov. Ne, mislim, da bi tukaj v vsakem primeru bil mokar, zato ker je veter pihal direktno na pač tribuno. Pa pismo v sedma fucking vrsta pa prehodil vmes 3 metri širok, star je res, ne vem če. Veš, matematika pa to obstaja, pa fizika pa te pizdarije. To. In bi se dal kaj izračunati, ne, ugibam. Ja, se mi zdi, pa veš, ta stadion... Mak za tistih trikrat, ko se igra kle tekme. Ja, pa veš, doskrat se posluša, da je ta, da, mislim, slišaš, da je, da so tribune toliko odprte, da je streha to kratka zato, da je dosti zračenja pa tega, ne? Ja, je tako, ki je na stolnicu. Da ima travo dosti zračenja, ampak kle imaš fucking zračenja dosti, se nima, dvi tribuni sta ne pokriti, se, ja, veš, to, ne vem. Imaš pa sektorja, ki sta zraven VIP-a, ne? Ma to me en pogled na teren. A ja? Zato, ker on VIP preveč štrljivan. Oh, in ne vidiš celega igrišča pač v smeri. O, oh, wow, tam nisem bil. Ja, se do tega VIP-a in do tja še pridemo. Aha, okay. Na okay. Ne, pa ne, nač v zvezi s tem, kdo je bil na VIP-u, pa kdo ni bil, ampak kako si zveza zamislila dati pokal. In da je bila očitno želja zveze, da, ker so dal, na, zdaj malo perspektivamo, ne? Pač pokal so dal lani, mislim, da ga je Koper na pač igrišču dobil, leto so ga dal pa gor na v bistvu VIP tribuni. In seveda... To je verjetno bil backup plan, ne, drugače. In pač seveda je nekaj časa trajal, da je folk pač ugotovil, da ne rabiš iz zune ograje na igrišče skaka, da se dejansko da iz pač tribune pač normalno pridati. No? Yeah. Dol, ne? In pa so neki ljudje iz zveze tam kazali, da kao pet je dol na igrišče, ja kako pizda, ne? Ampak sto, ker iz glavne tribune bi bil kar pač omejen pogled za večino navijačev, ki bi dvignali pokal. Ja, v bistvu, ja. Sej, Mislim, da je kle šlo v bistvu za tako zadevo, da so hoteli nekako kopirati FA pokal, ne? Ker grejo v bistvu gor, prevzamejo, se malo poveselijo, grejo na teren, se lok postavi in se še tam veseli in konfeti in pičke materne in trala, ne? Ena težava je bila. Ta lok je bil shranjen pod tribuno, pokrito tribuno, kjer so sovragi tam sem, kurili ja, kres. Videl, ja, sem ga videl, ja. Sem videl, ja. In ne vem, pejt ga ti iskat takrat. Dobar, ja. Ne, sej, sem videl ta lok, stran je bil obrnen, tako da sem sam sklepil, da je ta. Pa kle, jaz sem stal pol tam, ko so igralci gor hodil, tako da sem videl, kaj je dol spodi pod VIP tribuno. In tam je bilo en kup enih škatel oziroma tako izgleda, kada je nek, kada bi bil to odr lahko, ja. Zato, ker pa so prišli ti
ker so to imeli čez organizacijo tega dela, postavljanje pa to in so, aha, ok, kaj, zdaj bo Klevodar postavili in potem sem videl, da so samo vse pospravili in naštima Luna dve ne vem, topa, ker sta sam dim ven pihala. In to je tudi tem bil kar fijasko, no. A se je vil, kaj iz tribune, zdrave gor. Pač najprej so imeli Luno ne konfete, no, ne vem. Ja, one iskrste so bile. One gore, iskre, to so bile na tribuni. Ja, ki je Timi dvignil pokal, pa so pa iz teh dim mašin pa začeli nek dim spuniti, tako kva. Ja. Pač tako kva, ti ni jasno. Že nas je tam zatimljal, če si rabal, pač par minut. Pa na travi, na igrišču, vrezen spoh bi videl, nisi gor, kaj se oni dvigali. Tako da je trajal pač tako par minut, no. Da, ja, to je bilo malo smešno. Tako, no, tak je. Meh, tako, malenkosti. Ja, improvizirati je bilo treba in nekako rešati ritem. A jaz bi sam izrazil vnovično zgroženost na tem, ne, da če bi na ta štadion postavil Davida Attenborough, ne, da bi imel čez naracijo, bi verjetno pač gotovo, ne, da neka nomadska ljudstva so klele pač odkrila ogen in ker jih zebe pod streho seveda, ne, ja, da mislim, zakaj? Ne, res. Zakaj je res? Ne, mislim, ne, čemu je tega? Na meni strani ni to všeč. Jaz ampak, mislim, da eno je pa organizirati tekmo reprezentance, in drugo je pač finale. Ja, ostala polovica kart. Ne, jaz mislim, da pač enostavno ne moraš imeti tistega pač principa in pač moraš se zavedati, pač kaj bo in moraš se zavedati, kaj bo, če bo predvsem za eno ekipo šla tekma v malo pač napačno smer, ker šta bo pač reakcija. No. Sem, ki niti ni šla, ja, tekmo napačno smer. Ja, ampak tam jih je, ampak ja, po njihovih krivdi, ne. Ja, ampak tam jih je Olimpija dobro stiskala. No. Ja, sem, ja. Pač ni Olimpija vodila, ampak je v ne, lej, neki pač periodi 15-20 minut je bila Olimpija boljša. No. Ja, lej, sej, drgaš, nimam nač proti pirotehniki na takih tekmah, ampak imel si primer pač nogometno bistveno razvitejše države, ki je imela finale pokala, kaj en teden prej. Uh-huh. Govorim seveda v Avstriji, tragično, ampak ja, ne. Kjer so imeli tak piro šov, da je bilo za vikat. Na nabito polnem celovškem štadionu so imeli obe navijaški skupini, torej Rapida in Šturma, tak fucking piro šov, da wow. Ja, sem, wow. Ja, koliko je pa baka na igrišču pristali? Ni bilo videti, ampak niso bile bakle, dejansko so bile rakete v mestu. Bom dal link, ki je v bistvu s to obe koreografiji na enem kratkem videu, ampak le, kaj se dane? Ja, se. Sem tukaj spet, ne vem, eni ljudje morajo pogruntati, da kakšen koli napredek se lahko doseže samo s tem, da se komunicira. Da se pogovarja, da se pač, ja, lej, da se določijo pravila igre in da se nehamo delati norca iz produkta, ki je v bistvu vsem nam pr srcu, ne. Ja, jaz mislim iskreno, da se z nekaterimi pač težko pogovarjati, no, tako da. Ja, jaz se bojim, da je tukaj tudi ta nekaka šolska indoktrinacija v smislu določenega kompleksa, ki je tam pod Šmarno goro, ne, ki avtomatično se navijače smatra kot nepotrebne huligane, s katerimi se itak nič ne da. To je tudi res, ja, to je tudi velik del. To me žalosti in tukaj se da mar se kaj še popravno. Ok, zdaj pa gledam, ja, to, da sem za enim učen tekmo gledal, izvolite naprej. Ja, tekma sama, ne. Aha, je bila. Se je zgodila, ja, jaz na mojo veliko žalost nisem mogel biti prisoten na štadionu, deloma po lastni krivdi, deloma po spletu okoliščin. Pa sem hotel gledati na Discordu, ni bilo možno, ker so zafilali absolutno, ne, očitno ima nek limit tega, koliko ljudi lahko gleda. Po 52 na kanal, pa mislim, samo da imam 4 kanale, kako imam 200 ljudi. Ja, tam skratka, to je bilo, pa sem probil dobiti nek illegal stream, ki ni delal. Legal stream? Illegal. Ja, seveda. No, kar potem je pa en prijatelj dobrega srca mi dal en pesel za Ion in sem gledal kot gospod in nažalost sem mogel pri tem obreza poslušati, ker nimam navade. Vem, da sem, sorry, do njega res kritično, ampak holy fuck, a lahko, prosim, zapusti vse, kar je s športom povezanega. Prosim, nikoli več, nikjer, da ga ne slišam. Pa bo pa pametoval, ne, to pa ne pritiče uradni objavi kluba, ne, ko je pač na socialnih medijih bilo objavljeno v Kralji. Ja, ja. To pa ne pritiče, pa kakšne standarde ti postavljaš, ti
teslo prekleto, pizda. Mislim, je bela cesta, gor si postavil to športno novinarstvo v tej državi in zdaj pač na krilju tega pač jahaš, pizda, že 30 let in drkaš. Dosti je, no. Ne se zajebavati. Hvala. No, tako da ja, jaz sem imel, kar srečo, da sem na stadionu. Pa ja, mislim, da... Tako da jaz začetka tekme dejansko nisem gledal, sem začel gledati pa do 10, mogoče 15 minut. Okay. Tako da ne vem, kaj se dogaja. Mislim, da kar se tiče ljubljanskega dela, da je bilo dobro navijanje, škoda, ko so bili sam Dragonsi toliko stran, ampak... Se, to so tudi Dragonsi izpostavili, ne? Da pač je res čuden, da so bili oni toliko stran, tam so bili pa Viole stisnene zran k svojim navijačom, pa so, ne, pač... Čeprav... pa še o stadionu, ne, ta stadion je toliko fucking neakustičen, smo se pogovarjali. Tako je odprt na, pač ven, tribune so pokrite samo na tej strani, ne, in to se vse se porazgobi, nobenega. Ja, se pravim, za pa še reprezentanca. Ne. Ja. Za ono, da pač prideš v časni reprezentanči. Da ono pogledaš in greš. Ja, ne, super je. Sem, lepo mi je, da imamo tudi pač stadion. Back zgodba je itak tako, da ta stadion in pač dvorana sta nastala zaradi Euroa evropskega prvenstva pač v Kometu 2-4, ko je tam tista Rgotska je pozran štadiona. De. Če je hotel je tam pač trgovski center, je pač mogel da denar za štadion pa za dvorano. Ja, ampak verjetno za ta prvo tribuno štadiona še. Ja. Ja, se te tribune so potem dodajali postopoma še ne par let. Zato so si tudi slogovno tako različni. Kar se pa tiče zdaj same igre, pa ne vem, zelo je bila tako raztrgana. Ja, prvi polčas je bil dost slab z obeh strani. Ja. Finale derbine. Ja, ne, pač sej, tako, pa težak se res je zdel, da ja, pač to je ne da išemo kakršne koli zgore, ampak se pravim, samo pač igrišče je bilo ful v redu. Sam pač enostavno tok je padal, da pač enostavno ni mogli požirati. Ja, se je videl, ko so laufali, da šprica na polno. Ja. Ne? Da je, je pa pač res lilno. Zdaj ne vem, koliko se je po pač TV-ju videlo, ampak res je scalno. Prav lil je 90% tekme. Samo igro ni bilo videti, ampak tiskaj pa pokazali kakšen bližji kader navijačev na tribuni in ti se bo pa, oh holy fuck. Ne. Ja, ampak so pa dejansko bili, tudi na pokriti tribuni je bil folk z marelami. Ne, ne sam na odkriti, ampak tudi na pokriti. Ja, se, če veter paš... potegne. Ja, ampak spušča so, veš. Sam dovolili so v nos marel, ne? Vse to, ja. To je zanimivo, ja. Vse to, ja. Pa noben mu niso učo iztaknili. Zanimivo. Mislim, ja, v igri ful težko, pizda, ne vem. Pa tako, ja, tako, pa, mislim, ne, Olimpija mislim, igrala tako, zdel, vedno da, da njih, pa tudi Olimpija se mi zdel, da se ni mogoče toliko odprla, kaj pač ponavad. Tako, vsi, pa vsi se mi zdel so šli v boji zelo tako previdno. Sam je Olimpija ni igrala s tremi zadej, ampak je igrala s štirimi v liniji, ne? Kar Riera ponavadi uporablja, ko smatra, da je nasprotnik malo bolj močen. Ja, s tem, da pač so Aleke je, dober, je več bil v vezni liniji, kaj na boku. Ne? Ja. Pač Krefal je šel zelo redko, čez pač polovico, ne? Medtem, ko pač so Aleke se je pa zelo aktivno vključoval v napad in tako, ker na prvem derbiju pač proti Mariboru je zelo veliko šel v vezno linijo, ne? Spravo, da je šel iz bočne in potem, ko Olimpija nekako dala žogo na stran od Krefla, na napadu, kjer je bil Sešlar, je pa Colehe zelo vezna linija potegnena. Pa Maribor ni prav visok stav, ne? Kar je bilo slabo že v Stožcah, ko so zgubili 2-0, mislim, zanič pa spet. Ne? V tem svojem bežnem spremljanju tega, res mi je, z vsem je toliko dol padel, ker sem doživel rahu kolaps zaradi preveč dela. Potem kdaj, ne kolaps, ampak kdaj priporočam, da se pač tako neobremenjeno tekmo gleda, ki je ful dober. Ampak nisem bil verjetno edini, ki ga je to spominjal, kdaj je pač veliki Krznar, no, mali, hotel narediti v bistvu neko tako slabo imitacijo velikega Zahotovega in Ribičevega bunker kontra fosbala, ne? Ja, sploh v drugem polčasu. S tem, da je Olimpija v prvem polčasu jim tudi precej dovolila, da to počnejo, ker oni so v bistvu hoteli kontro igrati, ne? Mm. In Olimpija jim je pustila velik plac zadaj. Enkrat je bilo, da je, mislim, da Vipotnik ali kdo
kar lepo pobegnil, sam na srečo, pa ni bilo noč iz tega. Na drugi strani pa tudi to, da mislim, Olimpija ni bila boljša v prvem polčasu. To je dosti egal je bilo. No? Ja, vse je bilo zelo... Kako se reče, derbi v pravem pomenu besede. Za taktične sladokusce. Tako je. A gre na tem mestu se še zahvaliti purgerskim pubecom, ker so bojda, ne vem, to je pač po internetu kroži, da so odredili, da mora Vipotnik na krilu igrati, da bo bolj izpostavljen en drugi igralec. Ne. A ja? To, mislim, Tolič je... Da so toliko delič po... Aha, svaštveno. Okay. Pač mogoče se je tudi ta... Ne to, da je kaj je pol pač Vidošek naredil, ne, se je začelo v bistvu že pri prvem kotu Maribora. Ne. Ja, no to. To je pač to se je pol vlekal. No. Ja. Čez... Ja, bezdetje so se guzili ja. Van ga ob vsaki priliki. Pa ne, bezdetje, ne samo eden. Samo točno Tolič. Marko Tolič. Tolič, potem Skokovič. Ne, Marko Tolič je bil ja, tudi igravc, ki je bil zelo... Ja, tudi zelo oster je igral, skozi pametval vseeno in svoj igralcem in pa sodniku vsem. Za vsako rit se vsem. Najde palca. Ampak tukaj moramo, jaz moram podariti, da to je bila vse napaka Vidoška. Ne? To, a dobro, zdaj pač, do tega še pridemo. Ja, pač ja, oni so ga provocirali konstantno. To ni napaka Vidoška, to je napaka sodnika. Sodnik ne more dovolj, pa tudi tvoji soigravci ne more dovolj, da tebe buzerira Lila PSD ja, v tvojem petercu. To pač ni sprejemljivo. More prijeti Crno Marković zraven in ga odbriniti stran. In pusti mi vratarja, vratar je svet v svojem petercu. Nimaš kaj plezati po njemu. Kaj je groznik, to, kaj ga rabeš. To ni, a veš, to sploh ni debati. Drugo je, sodnik mu je dal karton. Ja, na začetku, ja, ne? Pa ni več sankcioniral tega. Sej tako, kaj je na strani zgodovina GD, danes na Facebooku bilo, ne, mim. Najprej ga loviš s kijem, pa ga pa prosiš za pač dres, ne. In tle bi pač isto mogli biti, ne. Ja, pač pol pa drug polčas se mi pa zdi, da je Olimpija vse enih pa stisnila, no. Je bila precej. Do une, bom rekel, pač prekinitve, ko je na igrišče pač letelo vse razen viol, ne. Je bilo Olimpija, se mi zdi pač veliko boljša, pol je bilo pa pač čist neka raztrgana igra, no. Ne vem. Ja, bil je eno obdobje v drugem polčasu, ko se je nekako videl, kdo je prvak te države in kdo ni, ne. Videl se je po pristopu, potem, da se je poskušalo igrati in točno po tem, kar je Rijera po tekmi rekel, eni čakajo na pake drugega, mi jih pa probamo sami izzvati. In uni pezdetje so pač čakali, ne? Naši so pa probali izzvati, no, ampak uni so dočakali. Ne? Ja. Ne? Ker potem brez veznarjanju v drugem polčasu pa s tem 10-minutnem podaljšek je bil prekinitev, pa pol dodatek, ne? Ja. In pol kaj je bila ti 97, 98, ali kdaj je bil polom penal? Ja, ja čist na konc. Strelil je v zadnja akcija. Se ne motam, je strelil v 100 minut. Ja, ja. Ja, korner je bil, ne? In, ja, kot je bil in Vida je šel itak. In Vidošek je v držinu Toliča. Kot sem jaz videl Toliča. Iz pač tribune, je šel Vida direkt v Toliča, sploh ni gledal, ki je žogan. Ja. Pač tak ja, je bil ne, feeling. Ne, on je bil čez zraven in potem ga je pač udrinil stran od sebe in on je letel, kada je iz papirja. Mislim, penal je pač bil. Ne, absolutno. Ja, to, penal, mislim, to ne moš pač početi v svojem kanzinskem prostoru. Ne? Kaj, do tega pridemo. To tudi, zdaj pravite, ko ga je zastrelo. Ne, pol najbolj zanimiva pa situacija je bila pred penalom. Ne? Ne vem, tik pred izvajanjem, misliš? Ja, aha, ne vem, če si opazil. Ja, ker kot sem jaz razumel, ne, je bilo mišljeno, da bo Krona penal izvajal, ne? To sem zdaj slišal neko zaroto, da je trener naročil, da Krona ne smije streljati. Kaj? Ne, pač bilo je Blasta, Krona pa Tolič, uh-huh. Krona je imel žogo in vse nekak, mi smo bili vsi sigurni, da bo Krona streljal, ne? In to bilo to, fertik. In ona dva sta pač imela med sabo nek prepir in je Krona samo pač fuknu žogo ob tla in šel in polo je... Ne, grem se, več, čuj. Mislim,
To je tle, pač no brainer, da žogo Kroni in gotovo priča. Krona je že odločil dve prvenstvi. Vse pravim, pač no brainer, v zadnji minuti. Čakajte malo po obeci, a niste nikol gledali Olimpijo, kaj je Krona veter zgrešil fula v penale. Pa ne, nije samo enega. In polje, in polje. Dovolj rasizma, dovolj, dovolj. Pa sploh mislim, da na takem igrišču, ki je bilo v Celju, ne. Nimaš se ti kje igrati s panem. Sam špico, bombo in to je to. Ne. Boljš, da jo napolno odaraš, pa gre žoga v tri pizde materne nekam gor. Kada se smešaš tako. Kada se tako pač brukaš. No. Ja, to je zdaj stvar, pač tanka linija je med tem, da si zelo pogumen pa zelo neumen. Ne. Ja. In Tolič, pač jaz kot navijač Olimpije sem mu zelo hvaležen, da je tok pogumen. Vsakamo čast. Da se je šel to. Ne? Ker mislim, da je videl še prav zelo dober obranjen v penala v niti ni. Ne? In, če bi on to nabal pač nek normalen penal na neki taki višini, ki je malo težko, pa bi šlo to. No. Jaz mislim, da se je Tolič v tok jebe, da... Še te dve zdaj tekme. Zdaj sem uvjeten. Ma ne, vse po moje, že cel že odnos, že odkar je pršel. Samo veš, vse ja, je, tako, skoro 100 minuta je. Tle je pa sam zato, ki pač mora biti. Pač kleži tako, če si ti jebe, hočeš penal zadeti, ker nočeš igrati še podaljško. Tako da, ne, kle je ta argument čist invalid. Pač, lej, on ne vem, jaz zadeti, mislim, to pač, po pač temu, kar vidiš, kar pa slišaš, je... Njemu čisto več vid, pač tukaj. Uh-huh. In tako je... A te pa ne bi bilo. Pa je bo v paketu pršel do končno Maribor. In tako je vzel večino tekem in tako je vzel tudi finale. Ja. Pač sam zato, ker pač moram biti. Spet bom sekel brez veze, ampak zadnja govorica ne, je seveda, in to je v rangu vseh unih objav v ekipi o plačah in odškodninah, ki jih je Maribor v preteklosti prejemal za igralce, ne. Za 3,5 milijona, ne, Dinamo kupuje Vipotnika, da jim pa tole nesrečo Panenko, pa našega bivšega napadalca, pa še enega zdrava. Jaz se to leči tako sam posvojen. Ja, ampak za 3,5 milijona. Je pa imel mogoče... Pa tri igralce je za pa... Vipotnika. S čim se vi drugirate? Je pa imel mogoče tudi Vipotnik pod zaključno žogo v drugem polčasu, ko smo tam pa res izpadali, pa je... Shout out so Alehe. Naš, bom rekel, črni brat je cool bil... Cool hero. Pizda, meni je iz tekme bolj všečno. Ja, meni tako je mrtav, tako mrtav vladana, veš, uni, bam, žogo zame, da žogo od sebe, tako, pa fantje, pa kje je panika. On po moje sploh ne rab bouncerja v svojem stripu, nekaj sam, ne, tam je v leder žaketu na vratni visi. Tam je po moje rešil pod zihar gol, no. Tam, če bi jo Vipotnik zadev, mislim, če ne bi bilo pa svoj Leha, bi šlo na noter, no. Ja. Mi pa v bistvu, bom rekel, Bristrič je imel... Bristrič je imel že na začetku, je pobegnil, pa pol ni pobegnil. Zmeri je... Neki mu je vedno zmanjkal, ja. Zmeri je bila le ena poteza preveč ali pa ena poteza narobena. Fant je res žval, je talent, ja. Mislim, res je močen je in dober bo še. Pač močen na žogi ena na ena, pa tudi, ne vem, v 130 minuti... Je še zmeriš primitva. Fakin na jezeru je šel model driblat, ker to v celju je bilo skoraj jezero. In on je šel driblat po tem v jezeru. Pa jih je obrnil. Pa tudi očitno je pač fizično kon v navednicah. Vse to pravim, žval je. Ker je v 130 ali 150 ali ne vem kjer minute že bila na konc. Model je šprintu napolno, kada se je ostal izpostavljen. Bogi dofo, no, ga smo lih pri temu. Je tle pa se mi zdi, da je bila po mojem... ena taktična napaka. Kaj je bilo z Dofotom? Je Dofot ni hodat, ni mogo. Ni mogo hodat. In tle... 130 minuta že pismo. Pa in pač tle se meni zdel, da bi Riera pač mogel zamenjati v vezni liniji. No? Ker se mi zdi, da smo tako pač evidentno padali. Ja, čeprav prvi podaljšek je Olimpija bila tako, recimo temu boljša. No? Smo ga v prvem podaljšku fasel na koncu? Ne, ne. Prvi smo ga dali. Ja. Ne, v drugem. Prvi smo ga dali, v drugem smo ga fasel. Ja. Okay. Pička bo materna, sej dobo dozo pol, po koncu tekme. No, ta gol je bil zanimiv, ne? Kvesa je driblil in ni šel nikamor in pa se je odločil
še stotič, odkar ga gledamo, kar prbit. In to ni šlo nikamer, ampak šla pa direkt do Justina. Tako je, do Justas for all. In ki je zadel z kontra noga. Ja, še ja. To. In to zelo lepo zadel. Chris Nelson v 97 minuti. Oh, wow. Tako da to je bil en tak redek presežek te tekme v smislu nogometne kvalitete. Ne, da je, To, ki nima cajta razmišljati. Ne. Ja, se tako, ja. Tako kot Turbo Rudi. Ja, nisem odreč, kar Rudi v Romuniji. Dejansko je imel na nogi, tam ni imel kaj drugega, kaj da pač pretegnil. Ja, ja, ja. Citiram Jaško, drastne. Pa se je nekako zdel, da Olimpijo tekmo pač kontrolira. Ja, zdaj se je totalno malo. Potem je bil master stroke. Da bomo tekmo mirno, taktičnega genija. mirno do konca prepeljali. Pol je pa vstopil igralec pa številka 32 in tako, ki je prišel noter gledal. Pizdano, mislim, da ti ga da pač Vipotnik. Ajde, pizda, dal je, ne vem, ko golo letos, ne. A ne ta kurac od Mitroviča. Lih je prišel noter. Ampak to isto stvar je počel Nikolič, kadar je rabil gol. Se spomnite, je dal Zarifoviča za centarfora. Ja, si v napad jeden jara. Dobro, sem ne v istem stavku Are. Pa če sem glih hotel reči. Krznar je v bistvu rabil samo enega visokega kazenskega prostora, ker so se odločili za zadnjih 5-10 minut, ali koliko je še ostal, nabijajo v kazenski prostor. Glih hotel sem reči, leke je zdaj dal pa tega Mitroviča v napad in nam ga je ovalil. Ne, ti si pozabil. Mitrovič, ko je igral še za Olimpijo, je na enem derbiju, ko smo zgubili z 1-2, mi je odigral pač pivota tam od spredi in odložil žogo Špokiju, ne, da je pa lahko zabil za 2-2. Ne. Ne vem, jaz sem... Eni tek mi je skor prišel do hetrika, ne, mi je bil pokal, ali kaj je bilo, nek rodar, ali kaj, tako da je bil nosen je v napadu kar uredo. Jaz, ki je... Za branilca sploh, ne. Ki je tam sem popisal... Sem pa pizdal, ne, to pa. Sem ga zbrisal iz, rekel, memorije. No in tam se je pol moment pač prevesil na postran Maribora, ne. Yeah. Pol pa... Nek momentum je bil na pač njihovi strani. No. Pač videl se je, ja, v živo sem jaz imel feeling, da... Mogoče, no, ampak Miro pa nekaj ful izraziti. Ne, da so bili boljši. Jaz sem bil upan v trenutku, ja. Ne, no, res. In sem bil sam upan, da niso igrati na terenu isto, kot jaz. Pa, jaz ne, oni so plačani za to, pa oni igrati. Mislim, so naši pa moja ravele, ne... Par minut, da pridejo k sebi. Ja. Ampak so probali še. Ne? Oni so probali igrati. Maribor se je zadovoljil z... Je Maribor je čakal na penale. Kar mislim, da jaz mislim, da bi Olimpija po penalih zmagala, iskreno. Pa veste, da sem jaz rođeni pesimista. Ne? To si res, ja. Ne? Ampak jaz sem prepričan, da bi Olimpija po penalih zmagala. Ne vem zakaj, ampak se mi zdi, da bi. Ker pač ta samozavest, ta moment... Ta nek, da se počutiš kot dec, neka pezde, ki se je privlekel do teh penalov napol pozgulfijo, ne? A veš, ne? Mislim, da je bilo psihološko, da pač penali so psihološka igra, ne? In tle, jaz mislim, da bi Olimpija po penalih zmagala, ampak hvala Bogu, ni bilo treba, ne? Olimpija je zmagala po penalu, ne? Ampak lej, tukaj, poleg te psihološke prednosti je še ena stvar, ne? Oni so enega že svalili na te tekme. Tudi, ja. To je... Ajde, Tolič, prvi streli, pej pizda. Ali pa zadnji, recimo, ne? No se, potem pa se je pa zgodil kot in... Kdo ga je izvajal? Jelšnik, ne? Mislim, da je Jelšnik. In žoga je letela čisto na drugo stran, tam je pa Guiriko objel ljubeče. Bistriča se mi ga malo dotrali, Bistriča jaz bi ga tudi objel, kdaj. Bistrič je videl, da gre žoga nanga. Kaj kaoš zdaj cak? Ne, Blue Oyster. Aha. Tako ga je objel, ne? Aha, ja, držu ga je. Ne? Mislim, če hotel je na žogo, in sta potem oba padla. Zdaj, kukor jaz poznam nogometna pravila, je to strel z bele točke, ker se je zgodilo v kazenskem prostoru in to je prekršek. Ali lahko držiš nasprotnika? Ne, vsi so pač potencirali samo to, kar se je na koncu zgodilo. On ga je tu držal, kar se da padla. No, ben pa ni pač pogledal, tudi iz cenjenega videa, ko smo že svarih, kar ne pritiče uradnim klubskim kanalom, ne, zdaj ki ga ni bilo na mariborskem YouTubeu, ne. Tam še vidiš, da v bistvu, da se to držanje Guerica, da ga je z obema rokama prejel že nad piko za penal, ne. Torej nekje na 16 metrov.
In da sta pol v bistvu skupaj pač krenila to pot do Peterca in potem padla v Labodje jezero. Žoga je letela direkt na Bristriče šla. Ja, pač ni, silo se je ulegel nanga in ga podrl na tla. In jaz ne vem, kaj je tle sploh spornega. Jaz ne vem, kva se mi gre. Te pizdetje neutralni, kaj se gre, mrš pizda, penal je, kaj se greste? A smo slepi vsi, ali kaj? Zakaj sploh debatiramo o tem? Evo, to bi mogel biti odziv sodniške zveze. Ta prvič, ko so se pač spomnili, kar ja, kaj se imamo spomnili, da se pogovarjati. V pač Franciji ne, je bil zanč, ne, mislim, da je bil Lyon-Marseille tekma, je, in je bila tudi tisto neka roka, pa je roka, pa, pa ni roka. In je bil, pa to v takem trenutku, ne, če je to ne, in je pol bil var, ne, in je, in je pač glavni sodnik je pol prišel v studio in je povedal, ne, zakaj je piskal tako, kot je piskal. To. Pač. No, pa sej, vse gopsače in teoretike. Sej, najbolj zanimivo je, da sodnik tega ni piskal. Meni se je že v takoj zdel, da je penal, ne, ampak sem bil prepričan, da ga ne bo dal. In sem bil tudi prepričan, da ga var ne bo klicu, ker so pač pezdetje in se bojijo, pač časa, ker se pač bojijo, da bojo oni nekaj mi, ne? Ampak so enkrat za spremembo so to the letter of the law upoštevali to, kar se more narediti, rekli so pet to pogledati in a veš, kaj so pa oni naredili, hoteli so preprečati sodniku, da bi sploh prišel do ekrana, ne? To, napadli so ga, pa je mogel nepar kartonov potavati, da je sploh pogledal tisto snetek. Par rdečih kartonov, ne? Ne, to primitivno debilno vedenje že prvo nam faulo nad Elšo. Pa že se enkrat prvo graje tam zraven znajdu jebeni šular. Aloh, čaki, prosim, gmah. Tam en šular pesmo in še eni pajaci zraven in jebejo mater vse živo. Od nekje prleze že zamenjeni pač ta nesrečni kapetan njihov. Ja, ta je bil, ki je bil izključen. Ki je bil pol izključen. Kaj tako gledaš, kako se to dogaja? Kakšne kmetije, tako je to stočni sajem ali kaj pezda. In isto pri temu. Tudi če bi se Mertik odločil, da ne bo penal, ker te obletal je unika besne ose pizda tam. Pa je zinata, pa rekel, pa jebite si mater, stari tole piskam penal. Že samo odnos, pizda, pa kakšno jokajoče, kakšne kreature ste to, pizda. Pod zahodom ste, ajde, s tem ste pridobili prednost, zdaj se pa nehite slepiti, pizda, pa nehite za vse kriviti, vse ostale. Zvignite tukaj roko, rešite, sorry, zafukali smo, pejte delati, stari slovenski futbol, rabo dva močna kluba, da se bo kamarkoli premaknil iz tega dreka. Ne pa jokic, pizda. Mislim, jaz bi tukaj mogoče polic postavil še v bistvu Roy Pedra, ne? Ker v momentu, ko je ta pregledovanje v varu trajal, pa trajal, ne, sta se Jug, pa ne vem, še ene dva, pač nisem točno videl, ne, tam na pač 11 metrov, ki je mal, ja, mal ja. Plav, ja. Ne, hotu je uničati penal. Mi postam, ja, Jug, pa ne vem, kdo je bil še v brambi. To je penal, ki je potem po tehmi pristal pri nekomu od naših navijačev doma. Ja, vse sem videl, ja, en je van skopil. Ja. Long story. Vem, da je še prečka šla, ampak nisem videl, kaj z njim. Ja, tu ten je. Ja, prečka ostale, sem videl. Tu ten je skopil 16. No, ampak so naši šli pa zaščititi ta točko. Ja, se pravi, Pedro pa Bristrič. In tu če pred penalom je pol še pač un timijo neki pač pometvov, pa pa pač... Timi ni bil bliz žoge. Ne, pred samim pač izvajanjem moje, kar bi za moje pojme tudi mogel dati karton Jugu, ampak ker ok, jaz, ne? Jaz sem se, eto, eno je del tega, eno je pa pizdaka, ne, eno je res grozen že, no, ampak do neke mere jaz razumem, da poskušaš vplivati na sodnika sam nekje pa mora biti meja pismo, no. Noben te ne bo več imel resno pizda. Ne, ampak par penalu, ne, kaj smo prej Krona Tolič govorili, jaz sem gledal in to je imel naprej Bristrič žogo in sem bil, Bristrič, zdaj si dober, ampak kaj delaš ti žogo, daj ti imel žogo. Polje bil, ja, sem slišal. A ni na začetku se šlo kvesa neki z žogo? Ne, najprej je bil, pusmo klinu to. Najprej je imel svit, potem je dal svit Bristriču, pa pa naprej. Najprej je bil Bristrič, kakor sem jaz videl, ne vem, kdo je imel prej. No, pa še svit je bil prej, ok. Ja. Pa sem že rekel, ne, zakaj, kaj boš ti zdaj, dej pač, dej Elši žogo, no, pač zadnji cajt je Elša strela, to je to, poleg Kvesa prijel, jaz sem rekel, ne, Kvesa, no. Elša me tem daleč stran. Ja, daleč stran, tako, ne, pa dej Elši, pa nekaj, ok, je prišla do Elša žoga in to bo to. Po dolgem potovanju, ja.
In je streljalo, tako kot je treba. Pa je bilo vse skupaj taktično, klasično zabrane neprijatelje, vale, to pač tist, kar je basen, ki je nastala po tekmine. Ja. Da bo Elšo v bistvu izoliran od vsega tega groznega dogajanja in da bi pač tam mirno lagano, je to sam rekel, da pač da puls ni bil nič višji, da pač lej. Ja. To je se, mogel zadeti in to je to. Se to, pa pač, mislim, meni je sicer smešan, da je to kot neka taktika, ampak ja, verjamem, da je, pa da so ga res malo bolj primer pustili, ampak ti mi bil pa res kule s cucumber, ne, Luka? To, vedel si, da je žoga noter še prej ne prstopil. Za mene je, ki je naredil tist korak, ja. Me je skor kap zadela, ker je tok vode špricnal. Ampak si rekel, pizda, ta žoga ušla. Ti se pogovarjal z njim po tekmi, a ne? Ja. In kaj ti je rekel? Kva ste bili vsi tako živični? Ja, no to. Pač se veš, se bom zadev. Tako, da, ja. Tako pa, pač kva ste bili vsi bledni? Ne, sam meni je res, ki je navedel tist korak, ki je tuno jezero začeš špricati. Si rekel, pa dej ne me jebat. No. Če v bistvu voda tako špricena, da bi žogo premaknila, kaj se pol zgodi po pravilih? Pa je ne bi še brcnil, sem premaknila bi se. Ne, pač jaz sem se moje, bolj bal, da bo tok vode, da ja, verjetno mi mogel da bo ponavljati. Johna Terja izvedel. Jaz sem kako bi dokazal, da se ni dotaknil. Var. Ja, se je to, var. Ne, pač ja. V bistvu jaz sem se pol sam bal, da bo tok vode, ne, da je pač, ker je bilo res, 16 od tam, ki je strelo, pizda, tu ne bilo res jaz. Praviš, da je jug in prijateljstvo dobro zaurala. Ampak jo je res pač prbal. No. Mislim, pač se mi pa sam zdi, da je bila mogoče pa na tribuni velik večja erupcija, ki je vida. Ja, tle je bilo, ki pa vida branu penal stari, to je bilo. Potem smo bili že vsi sprijaženi z osodo, tako smo rekli, pa šle, jebi ga, zgodi, GG, ajde, ne jim bo vse to vesele, da ne bojo se odravo metal. Mislim, ta penal je pa tako, da sem da potrdil zmago, ki smo jo imeli, pa smo jo zajebali, pa smo jo potrdili. Mislim, jaz sem sam rekel, sam nejo pač nabije na polno, pa tudi če pač gre v nekam kamarkol, lej, izvedo je penal tako, ki je mogel, ni šla noter, hvala lepa. Ja, ja mislim, to je, mislim, izvajati penal pod takim pritiskom v takih slabih pogojih, po vsem tem cirkusu, ki ga je izvajal nasprotnik, ki je nasprotnik, ne, ga je probal pač dekoncentrirati na vse možne načine, da potem ti stopaš in nabiješ tisto žogo v rašlje, kot da nije ništa, ne. Mi pa, to je res dosežek. Mi pa, ne vem, če si bil klino pozoran, ne, najprej mi ni bilo jasno, ne, ker kaj je Mertnik pršel od vara, ja. Ampak smo pa sem se s fotrom pogovarjala, ne. Verjetno je najprej označil, da bo popenel v konc tekme, bolje pa na, ker najprej tako, ki je pokazal, ne, je bilo, da pač ni penala. Ne. Ja, in pol v nekem moment, tako čez pol minute, je pa na penal pokazal. Ja, ne, se, to sem se pa danes že na Twitterju pogovarjal in je bila reakcija cele tribune bila taka. Jaz mislim, da smo najprej smo vsi mislili, najprej je zamahnil z rokami, podobno kot zamahne pri razveljavljeni odločitvi. In je bil cel stadion, pač na stadion bil, del stadiona bil, ne, uništarci, ja, fulor, smo že vsi skočili dejansko, vsako svojo smer. Je pa dejansko, to sem se tudi že pijem danes z našim gostom pogovarjala na Twitterju, on je samo nakazal, spizdite, bežte stran, zato ker mi gužo delate in je podobna poteza. Ampak gesta, ampak on mora itak zmeri predno pokaže, kaj se odločil, mora pokazati televizor in potem pokazati televizor in penal. Ampak ja, stadion je že pol je že bil tako, ja, ne, fuck, no. Nekaj način je tako, a veš. To si lahko videl, kdo vse ima težave s prezgoznimi izlivi, ne. Ja, ja sam stadion, se pač veš, kako je tam, ne. Ja. Bolje ga je ti mi dal. In potem je bilo kar konc, mislim, da sploh ni Mertnik pisal konc. Je bilo po moje kar konc tako. Je pisal konc, jaz sem ga že gledal, kako zdaj pisko, ne, in se zasobliži si na igrišču. Kjero smer je pa bežal pol? Pa ne, Mertnik, mi smo pol, ki je prišel po medalje, smo skandirali s kolegom zeleni Mertnik. Pa sej ni, sej v bistvu... Prilil še malo. Sej niso, pač v bistvu... Pa niti šli toliko na Mertnika, no, nisem občutka. No ne, pa se ne znam, kaj bi šel na Mertnika. Ne, pa štajerci, no. Ja, to pa tega nisem niti zasledil, no.
Pol je en kup enih ljudi vletel na igrišče, v glavnem navijače Olimpije, ampak tudi neki Štajerci. Bili so neki pač ljudje v klubskih bundah, ki so se celo ena, dva... Je bil ful visok, plešast, pa debel. Čakaj, naprej to je bilo meni res ni všeč. Naprej en z naše tribune preletel šalom, pa šel jugo težit golmanu, ne? Pa mu je dal šal tako direkt. To je res že neokusno. Ne. Ja. In potem so preleteli iz kluba in so ga natlazbili tega našega, kar lej. Ne, to je pa še večja kmetija. Ne? Sem pizda, no, ne vem, dej, res, to res ni bilo primerno, da je model uletel tam. Ja, tudi, absolutno, no, pač. sem ne pa pol klizit, kada si na Super Bowlu modelu. Potem so pa Varkiči prišli zraven, pa so Varkiči izpucali situacijo, potem so ga spustili na tribuno nazaj, kar je bilo meni tako, what? Ok, pač mislim, kaj, super zanga, ampak what? Kaj? Ko ima več delo s tem, da ga zadrži. Ja, polje in polje, nek polje folk tam iz glavne tribune, čez reklamni pano pa gor. Uh-huh. Potem smo pa v nekem momentu pač poštekali, da če greš do konca, s tem, da tam so bili ljubljanski policaji, ne, spodi, da če greš do konca pač tribune, si potem šel pač na mest ven, si zavil na desno in smo se tako s polcaji malo gledali. In se sprehodili dobro. In smo šli na pač igriše in pač to je bilo to. In potem je folk v nekem momentu poštekal, da dejansko lahko normalno iz tribune prideš dol. Da ni treba se polomiti. Ja, ker je ono je bil kar skok. Ne? Ja, ta cele ima tako, da ima kar dol. Ne? Ja, spodi še en štup. Od vrha v graje dolje ne primetno. Potem tam je bila ena... Je, tako ne, od vrha v graje jaz pa moj bi mogel viseti, pa je pa lih skočil. Ja, je, mislim, oranke, no. Pač oranke skok je. Torej, naša pešad je zelo slabo skotirala situacijo tam. Je pa bila, sta pa tam bila ene dve, tri fazne omarce električne. Ja, ki so pomagale. Pa en stol, ki je celo preživel. Jaz ne bi tja gor stopil, ampak ajde, ne. Tako so šli iz te ograje, se pravi, iz ograje na glavni tribuni na omarco, iz omarce na ta reklamni, pa no, pa gor. Mi smo šli, popa je folk dojel v nekem momentu, da lahko pač, v bistvu, bom rekel na mes, da greš ven, samo odvijaš na pač igrišče in to je bilo to, pač niso komplicirali. Sam tle so bili ljubljanski polcaji. Ja. Pol je pa... Pol se je začela pa demolicija, ne? Po slavju. Pa sam enega gola. Sam tega gola na Krga je pač tim izstrelo. Po derbiju z Mariborom so v Ljubljani demolirali gol. Jaz sem videl, da je stala na koncu ena štanga, prečka pa druga štanga se zginile in na eno štango prečko sem videl, da je šla po štengah ven. Kjer Bogatun ima dost velik vrt, da si to tja namestil. Ja, pa ne bi sled sedel nam na steno. Pizda štanga. Oh, fuck, stari. Ne, ampak posel pa fanti, ki so jo pobrali dol, pa itak to so jo razstavili, ne, niso jo polomili, ampak sestavljene skupaj so jo razstavili. In posel jo prinesel tja pod VIP tribuno, kaj pa zdaj? In so jo pač odložili po moje, posel sem videl, da so jo neki zaposleni nesel. Ja, v bistvu, stran. Pa je, ko si začela podelito, se oni pač odložijo, veš, ne, pač ne moramo podelito pa to, ne. Posel so, da ti... kot si rekel, zaposleni na štadionu so opazili priliko, ne? In so... recovery mission. Sama pač podelitev, ja, ta s tem dimom je bil kar fijasko, ne? Ja, malo je bolj smešen se skoči. Pa so šli pa enostavno pač dol, pa še pred regom se. Svaka čast vsem, ki so bili celo ta cajt na tem jebenem držju. Upam, da ste vsi živi. No. Jaz sem se danes z enim odrekom sem slišal, jaz mislim, da je bil na tekmi, glede na njegov glas. ja, pač res. Je pa tam nekje na polovici drugega podaljška je nehal padati. No, ja, to. Tako nekako. Zjasnilo nebo na celju. Zdaj se lahko končno poslušim, da dobim pljučenco. Pol je bil pa, saj mi smo imeli še ta moment, ko smo šli iz štadiona ven, je ta mariborski, ker veš, ko greš pa bili smo skrajno levo, ne, in ko pač greš ven, so spadi avtobusi, ne. No, in ta srečni številka 32, ki je dal gol, je, ko smo šli mi se kao parev za jajca, ne. No, in v unem momentu, stari, en model je imel ta krigal, a veš, ka, ka, no,
kon Krigel mu je pač dol fuknut. Sam Mitrovic, sam Usa od pribo, Krigel poletel. In tako je, pač kaj bi radi? No, v momentu je Krigel dol šel. Tako dej model. Čak pa ga je zadev podal, kaj? Ne. To bi sli, o tem misliš. Ne. Mislim, tudi, na to imam samo en komentar za našega Kvizlinga. Don't be stupid, stupid. Mm. Pač res ono tako, si lahko še večji primitivski šular. Pač zgub... Čitno lahko. Pač ono, resno, tako ono, mrš pička ti materna. Tako ono, kao, veš ono, tako je, bil je, ne vem, še z temi stalnimi nekimi indijanci, ki so prej vreten unga na pač lazbil, ne, in tako ga folk viti, in on tako kao, bil naslonan na zid in kao za jajca, tako kva je, kao, pa kaj bi radi, ne. Modelno, pač. Mnogo si jak. Ja, pač, veš, ko si zelo hiter na avtobus, pač popravno. Dovolj, da ne bomo po nepotrebnem požalili kakšnih poljedelcev pa živinorejcev. Tako da, to je. Pa je bila pa še tiskovka, ne? Mah. Ja. Jaz nisem niti bral, niti gledal tega, sem pač te naslove. Šokantno! Ker itak veš, kaj je rekel. Itak je vedno isto. Ja. Itak športni direktor, zakaj? To se je danes tudi Giza zelo dobro vprašal na Facebooku v enem zelo dolgem traktatu na to temo. Ne? Kaj ima športni direktor za delati na tiskovni konferenci? Po tekmi, ne? Ne? Ker idrejali so na tek. A je bil Boromisa kdaj na tiskovni konferenci Olimpije? A je športni, so oni Rusi Lopovski kdaj na tiskovni konferenci od cela? A je sportski direktor kjerkakoli kluba kdaj na tiskovni, a veš? Ne? Tle pa pride ta in začne predavati o nekih gnojnicah. Aube. In kako so bili ukradeni, ne? Jaz, pa ne, da imam kakršen koli mnenju, kar znaro dejansko je šel od vseh naših igralcev in do Pečljere. Po koncu tekme, ne? A je čestita, tako ja, kaj. Ja. Svakamo čast. Pač dejansko je dal pač vsem roko in pač v bistvu Rijeri, ne? Tako da, lej. Ja se, Rijera je pol, ko so ga hoteli potegniti v to gnojnico, v kateri Šuler plava, je pol zelo elegantno odgovoril, da on se s človekom, ki mu niti čestitu ni, sploh ne misle ukvarjati. Ne? Kršuler očitno ni pač čestitu pač, Rijeri. Ja, in to je pač, mislim, to si da, Španjolat zapomnil. Da ne, češ mogo na tiskovko. Pač jaz mislim, da Šuler ni una prva črtica na zaju od Zahoviča, pa ne, se lahko še na... Ker ja, Zahovič je imel pač... Iste metode so, sam ja, da je bil on čispijen, da pa ni. Ja, vem, Zahovič je imel avro, ne. Zahov pač, si to lahko prvo še. Imel je pa, Zahov je vse imel neko kariero, imel je pač prezenco, kar koli, ta je pa sam kloval, ne. Sorry. Ta pa lahko ja. Sem jočem mislinjo. In zdaj tam... Razlike med tema dvema. In zdaj tam onga, pa Iličiča vleče noter in vse, lej, meni je žal, da ni Iličič igral, ker to je bila ful velika prednost za nas, ne. Ja, se mi zdi, da se strinjamo, ni razlike med enim pa drugim. Sam en je to znal fura, drug pa tega ne zna ni fura. Ni znal, Stahovič, sam pijem pa sitem. Tle, on, veš, to je tako, kot pri Mourinho, oh, mind games. Kako ti pičko pobereš, pizda, pijem pa sitem, kako pizda. Mind games, ne, pač, razpizdanje, ki je izgubil tekmo, pa vsi so mu krivi na tem svetu. Čist isti, ja, okay, ja. Isti vzgib, razumeš, ni tle nobene. Bolj tolerira, ni, no, pač ja, Zahovič je bolj karizmatičen. To je drugo, to ni, to ja. Ni stvar. Vzgib je pa isti, ne? Sitim sem, zdakal bom, vi ste krivi. Ja, sebi Rijera dal, ne bi dal za takimi besedami, ne, ampak bi imel na isti način bi imel reakcijo. Rijera ne bi jambro o NZS, ker nič ne ve o tem. Ne, ampak na pač bi jambro o tem podoben monolog bi imel. Jaz mislim, da Zaho pa tale nesrečak joče mislinjo. To je tako, da isto vlogo ti lahko igrata, ne vem, pizda. Kva? Kakšen genialen igralec, res, dober, najboljši, vseh časov. Al Pacino. Steven Gerrard. Recimo, ajde, recimo Al Pacino, pa una nesreča z Nore 24, stari, da ti isto vlogo igrata, razumeš. To je razlika med njima. Ja, ne mislim. Ne, tekst ima to oba isti. Ja, interpretacija je pa popolnoma drugačna, njuna. Ne, jaz mislim, da je vse, no, klej, ampak ja. Jaz mislim, da gre predvsem za percepcijo, ker Zahovič ima pač večjo kariero in je ne, jaz bi mogoče rekel... To vse skupaj vpliva na to, no.
pač to, da pijem štajer, spizdaka je pa na koncu isto. Je, ne, pa če jaz bi mogoče dal Michael Keaton pa Robert De Niro v pač Goodfellas. Si slišimo naslednjič v podcastu Bod. Ne, ampak, ne, a veš, to je, recimo, če bi tako potegnil, ne. A veš, Michael Keaton nikoli ne bo mogel odigrati vloge, ki je Robert De Niro v pač Goodfellas in obratno, ne. Ne rete eno nitko iz Vetenga Harlamova na Twitterju, to mislim o več. Ja, zamiram, no, mislim, a veš, jaz po svoje jih pač razumem, ne, valjda si žučen, vse je, pa vse ti je krivo, ampak prijatelj imel si svojo šanso. Ja. Lahko se pizdiš sam nase in to je to. Mm. Lahko se tudi ukvarjaš s tem, pač kako si prišel od tega, da si, ne vem, dejansko lahko kupo igralci in igralci prodajo do tega, kar je počela Olimpija zadnje 4-5 let, da samo odpadke iz Dinama si sposojaš. Recimo. Pa malo temu, kako so tvoji navijači pa zakurali celo ono tribuno. Ne? No, pa tudi malo te svoje navijače lahko pa vpraša, anketira jih lahko, kakšno je njihovo mnenje o njemu. Ne? A veš, in enkrat pač povej, in enkrat pač bo Jack pa povej, ja, to smo zajebali. Pač karkoli, zmeri. A veš, zdaj bo ta tekma, ne, se mi zdi, da bo samo nek cliffhanger, ne, na kar se bojo obešali na daljnih 650 tisoč let, ki bo pa dejansko mogoče napaka, ne, in bojo zdaj spet to tekmo pač. Ne, pa sej to, meni se zdi, da ta narativ ne prestano. Se spomnite, takrat, ko je Zahovič šel pa predvajal na tiskovki vse gole od Olimpije, ki so bili kao dosegli. Ja, ampak to pa tisti, to kenga jokanja je bilo, enkrat je pijan napadu Čeferina tam na storstvo. Tisti je bilo grdo, tisti je bilo res grdo. Ne, ampak, a veš, to je pač tako se to tam dela, ne, na tak način. Ja, to je očitno sprejemljivo, ne. Zdaj, to meni niti malo ni presenetilo, jaz sem vedel, da bo točno tako, ne. Zato si NZS toliko po jajcih hod okoli njih, oni pa namaz, da bi sprejeli to, da NZS v bistvu po jajcih hod okoli njih, oni pa sam še s temi absolutno otročjimi teorijami zarote še bolj napadajo na NZS. In mislim, kjera nesreča tam na NZS je pa za Olimpijo. Mislim, kdo? Kaj ta debela žaba Radenko Mijatović ali kaj? Ali kdo? Daj, pokaž mi, daj mi reči, ta pa ta so, pa delajo to pa to pa to. Ne? Mislim, a veš, kar neke teorije zarote, ki so... A se mi zavedamo, da edini potrjen primer priznanja krivde, da je šlo nekih hudičev na robe glede stojnja, je bil nekalibriran var v Mariboru, ne? Ja, ne, pa nismo, vika in krika delali. Riera je res. Je jokal. Smo bili vsi stali sam dovo. He milked it seriously. Ne, to je, ja. Če bila to krava, bi odmrla pač od vsega hudga. Ja, ne, pa še en kup enih stvari je šlo v korist Maribora v tej sezoni. Če je kdo gledal njihov polfinale proti Primorju, oni so tam zelo, zelo profitirali od sodniških odločitev. Ne, ampak, a veš, vedno je pa vreščanje, hreščanje, mjavkanje, jokcanje in otročje teorije zarote so pa samo, kadar se njim zdi, da je Olimpija profitirala. Ja, ne? Malda, ja. Meni, to je tok nadležno in tok to metauzarsko, tok otročje. Kontraproduktivno. Ja, mislim, a veš. Zdaj, enkrat bi rad dočakal, da imamo tudi sodniško zvezo, ki bi začela komunicirati, kar se je enkrat že probavala, oziroma ja, večkrat je že probavala. Ja. Ker tudi priznat napako. Nič ni narobe s tem, če boš naredil kaj na tem, da boš pol popravil. To ni, oni se pa pač tam hermetično zaprti. Ja, pa sej to ni problem tega, veš, sej ni problem. Problem je mariborski odnos. Ti moš glasemu tepcu, ki pač ne neha in ne neha pač nabijati svoje, moš enkrat reči v faco, pač ti si tepac in utihan že enkrat in nehaj trosati neumnosti. Jaz mislim, da to ne pomaga. Ja, potem pa kaznuje pizda, potem pa točke odozem. Ne, pa dokaj jaz ne bi se tukaj pa želel, da bi se tudi zveza kdaj. Ampak to je stvar sodniške zveze, razumem? Ja, ampak tudi zveza kot taka pač oglasila, ne? A veš, pač... Zveza kot organizator te tekme obrze samo sebe verjetno kaznovala za ne 20 čukov evrov, ali kako je s tem? Ja, jaz mislim, da bi sami sebi mogli dati kazen. Jaz ne vem, zakaj bi dal zdaj klubu kazen. Pač sam sebi moraš dati kazen, ker... Na podlagi tvoje pač organizacije so A, oni lahko kurali in B, kako so uno
pač na nobeno drugim štuno za une rakete. Sema že uradno objavljala. Ali bo zdaj kazen cele dobilo, ki je njihov štadion? Pač. Ne, to pomislim, da je... Organizatorji ne za se, ne. Mislim, da zdaj danes že cel dan disciplinski sodnik zmedeno hodi po pisarni in ne ve, kaj ni napišeno. Ja, objavljen je bil, ne vem, je bil že, don, že prej, ali je bil lih kar odziv ne za se po sobotnem finalu. Ja, to je tudi kar epsko, ja. Ja. Pač, da obsojajo nasilje. The beating tako, shall continue until morally... Pa najboljše vlog je urada na pač napovedovalc, kao da, ne vem, neki o... Ta kampanj, o kao sovražnem govoru in uno, tako minuto za pač tem je... Aj, ne vem, no, pač. Pač jaz mislim, jaz se sam bojim, da... Daleč smo od razvitega. Da pač bojo šle enkrat stvari pač predaleč. In pol bo pizdarje. Pa se ne vem, meni je v bistvu nazadnje, ki sem bil jaz na tem istem finalu s tema dvema istima nasprotnika v celu 2019, ne, meni je v bistvu ta atmosfera, ta unhinged, ta vojna cona atmosfera, meni je v bistvu všeč. Ja, meni ta angliški fuzbal, ko greš na un plastičen stadion med une plastične starčke, ki so plačali 350 funtov za karto ali pa še več, mi ni. Ne? Ja, sanke, meni je to, da je malo divje, pa malo neregulirano, sanke, v bistvu enkrat boljš, sto pade 5 metrov od Vidoška. Ne, se ne pravim, umiriti, pač so določene ekscesi, ki grejo preko tega. Ne? To absolutno, ampak vsejen je pa nekaj tle, kar, če preveč domačiš fuzbal, pol rata to, kar imamo v teh najvišjih ligah. Ja, se moraš imeti že v osnovi eno dojemanje v družbi, eno razumevanje in nekaj, pač, ker mi smo tle, mi smo, ne vem, še par let pa bomo mogoče kolo iznašali, pizda. Ja, mislim, pred samo tekmo je bilo vzdušje čisto simpatično. Tam v... Mislim, okolje je bilo ful Štajercev, bilo jih je več kot nas, se je pač, lej, jebi ga, so nogometno mesto, ne? Ne, jih je bilo več kot nas. Ful se pozna, se je ful, se mi zdi, da njihov marketing, ki je svetlobna leta pred našim, ker so pač vsak je imel neki vijolčenka, vsak je imel neki od kluba, naši so, se so prodajali, ampak kao naši so imeli tam dve gasilski mizi ali tri mogoče, pa so prodajali neke robo. Okay, manj, ko sem še ena harmonki zraven, da privabi ljudi. Ja, mislim, jaz sem bil... In je bilo simpatično vse skup, no, tudi recimo, mi smo bili v baru, pa je tam ena ženska je prosila, če lahko na stol vzame, pa sem rekel, ti kar vzem, pa se vsed na stol, mimo pa na prestolu sedela, ne. Pa smo se ha. Zdaj, čak, to je bilo dejansko mešano. Ja. Takrat, ki sem bil jaz, ni bilo mešanja. Ne, in tudi upravičeno ni bilo mešanja, ker bi bila bizdarija. Ne, ja, bilo zdaj ni bilo, no tudi pač po tekmi... Ne vem, ker po tekmi so nas usmerili okoli shopping centra. Ja, sam so bili pač mi, ki smo šli dam, so tam še bili glih eni, 4-5 jih je prišlo do, z mariborskimi tablicami, no, do svojega avta, pa so se pač pokadili ti cigaret, se je davlo avta in šli. Mira so s prijateljem tam 300 metrov shodila do avta, potem... Pa ne, lej, sej, večina ljudi na eni in na drugi strani je čisto normalnih, ne. Ja. Pa imaš pa pač na obeh stranih... Ki so pa histerični in obsedeni. Ja, kle je bilo normalno, kle je bilo velika večina Štajercov, priznam, kolega bil v dresu, zihar ima še kdo šal zdravo. Fanzone ali kaj. Ja, ampak mi smo šli pa v lokalu Mercator center, recimo, ne, tam zdravo, tam smo sedeli pa. Mislim, pa si, to je fajn, ki smo. Mislim, to je fajn. Se spomniš, ko smo bili v Liverpoolu, ne. Ja. Pa smo po njih pubih malo hodili, čak, takrat je bili na mestnih derbi, ko smo prišli. Možno, na Everton, ja. Pol un benter v pubih, tako prav, pač malo nenavadno za nas, pač jane za blesave, ne, ampak ono zdravo prcanje, ki pač top shit, tako ko se mi gremo z našim zelenim, najbolj zelenim fotografom. Na, ki se mu je totalno odpeljal od teorij za rote, moramo povedati. Ampak pol je prespal, pa je bil malo boljš, verjetno. Ja, mislim, jaz bi tako rekel, mogoče se je pred štadionom, no, malo čutila, Mal se je poznal, da ni tekma, ne vem, Olimpija, Koper, Olimpija, Celje. Ja, mal je pač bilo, ampak ni pa bilo nikoli. Ampak, pač niti blizu temu, da bi prišlo, da pač je srkoli. Ampak to, kar je bilo pred in po tekmo, to je super. Ja. In to ni bilo toliko sterilno, ker si... Ta sterilnost se mi zdi, da je bolj ta ameriška. Angliška niti ni toliko, no. Tudi mogoče, jaz sem gledal še žensko tekmo, no.
A, ti si bil Dragon, zaradi katerega so pop cele obvestili, da so, bili, in so celo štalo zganja. Pol je bilo tudi ogromno. Povedal so jih pa ni. Je bilo tudi dosti navijačov Maribora na isti tribuni, kjer so Ljubljančani, pa ni bilo pač. Ja, pa, za žensko tekmo, za koji pa bili na ne? Ja, pač bili so prej tam, ne. Prej so prišli, ne. Ne, si za žensko je bil brezplačen nastop. Ne, no. Pač prej so prišli, a ne, kaj. In je šlo, pa bom rekel, brez problema, tudi pol pred štadionom ni bilo nič, bom rekel, niti malo, kar bi lahko, je šesar bi lahko, bi se eskaliralo. V njih 7 gringosov, ali kaj, ki so prišli, je bilo na tribuni, kjer so bili pol gado, ne? Aha, ja. Ne. Kje pa? Na sprot glavne tribune. A ja? A niso bili? Okej, pa sem... No, ampak, ja, pač... Ne, zihar so bili. Na sprot glavne tribune, na uni tribuni, čez, na desni. Gledano iz glavne tribune so bili na desni strani. Pa, asi celo tekmo bil tam. Ja, 60 minuta naprej. Možno, da si jih... Oziroma, drug počas. Sam možno, možno, da si jih je predstavljal. No, ampak, okej, ni važno. Vsakem primeru, vzdušje je bilo super, razen pač tistega, kar je bilo pol na stadionu, spoh Viole, to je bilo bolenija. Ja. Drugače bil pa super, meni se del super derbi dogodek, pošeč mi je bilo, da imamo tudi v Sloveniji stadion, ki je tudi v tem primeru neutralen, pa spremlja dosti gledalcev. Koper je lušen, ampak za 4000 gledalcev. Bilo nas je 9000. To je končno nek opta prav, da je bil to najbolj biskan final v Sloveniji. Ne vem. Ja, pred ne, tem je pa... Zato, ker so je prebral pač to, kar so napisali. Aha, okej. Okay. Dejansko no, je bil. A, je ne, bil, ne, no. Sej to 8 jurev je bilo pred tem rekord, ki je pa ga tudi Olimpija Alumini postavila. 6-1. Mislim... No, ampak lušno je bilo, ja. Jaz bi, če se mene praša, jaz bi za štadion določil ta v Kopru za finale, razen če je pač Olimpija Maribor. Pa so financiral bi jim izgradno preostalih tribune. Ne, ampak razen če je pač Olimpija Maribor. Ja, Maribor, v vseh ostalih primerih je pač kar se mi zdi ta štadion ostalih Kopru navijačev premal. Res tak simpatičen, veš, za finale. Vključno z Muro. Kopr je žal, cel je vsem veliko bolj centralen stadion, kot pa Kopr. Kopr je pismo... Ja, sam je vse boljš, ne. Morje... Ja, že to, da je na morju. Že pač to, da je na morju. In sam veš, pa da bi bil nek, ne vem, recimo tak dan, ki je bil soboto do pač tega dežja. Če je bilo do 5, je bilo ja, super. Ja, ki je bilo toplo, to... vse je... Je pa pač za Olimpija Maribor, pa ta štadion je, bi ga ni. Ne, ne ni, ne, se pravim, ne. Pač jaz mislim, da če je Olimpija Maribor, se mi vsem zdi, da je ta štadion v Celju. Pač. Ja, pač, ker ne moraš na Ljudskem vrtu, ne v Stožicah igrati, super je, da imamo vse tega. No. Ja. Ker naslednje je pa kaj pol Domžale, po velikosti že, kaj je pismo. Ne ima Fazanerija. Fazanerija, seveda. Ups. Tako da, ja, zmagali smo. To je redno, izredno zasedanje. Najboljši igralec tekme, oziroma man of the match, Ratnik, brez dvoma. Ja? Ja. Meni je bil pa Cvaleha všeč. Pizda. Ne, Ratnik ene napake ni naredil. Neverjetno, jaz sem sam gledal. Jaz se strinjam z Mihatom in našim zaenkrat še trenerjem. Ja, jaz bom rekel David Cvaleha. Pač meni se je, so bili pač kolektivno dobri. Ne? Ja. Da... Mislim, Elšnik bi si zaslužil zaradi penala, ker, mislim, igral je tudi v redu, pa zaradi penala, ker je, ampak če pogledaš pač način, kako se je igral, pa da je bilo zelo defenzivno, pa tako pač je Ratnik res prijekorno. Jaz mogoče rekel, da Justas kljub golom mogoče sem ni bil na, ja, pač on pač nivoju. Ampak so bili pa tako pač kolektivno. Jaz mislim, da bi tukaj vsem... Vsi zaslužijo medaljo. Da ne, pač da bi... Da bi lahko pač ekipo kot tako dal za pač igralce tekme. No, pa bom jaz pol, bom jaz en Elšnika kar, no. Jaz bom pa David Cvalihe, ki je tako mrtev vladan. Je pa res, da je videl še k branu Panenko. Ne? Ja, ampak je ne bi bilo... Ja, ampak to je bil niz dogodkov. Ne, ne, meni se je zdel, kak pač Cvalihe, pizda, pač, kad si že mislil, da bomo pršel mim. Tako s tremi koraki pista, ki je žogo dal od sebe, ono, mrtav ladan pač.
Fantje, pa kje je panika, pista. Jaz samo upam, da bom dobil v kratkem šanso Videška vprašati, kako je on doživljal to vse skup. Tako da. Bomo naše državljance poprašali. Mislim, se je tam, ki je videl pred panelom, malo trzno z nogo, ne vem, da je to, ki je vplival na Toliča. Ne. Ke mal, se je v zadnjem momentu odločil, da bo kar panenko strelil. Ki je malo nakazal, tako kot da se bo ful odrinil, pa se ni... Videl, že bil na kolenu, ne, pa ja. Se pobral, ki je bil toliko blesa strel. Ja. Mislim... lol. Ja. Mislim, to... Pizda ja, erupcija je pa... Ja, ta je prav tisti YouTube legendary go, mist, ne, chances. Halfway grobelar. Pač ja, neka pizdovna, bom rekel, erupcija je pa bila... To ste dal že trikrat skozi dobri. Zmagali smo, kurci gleda, to je to. A ja, pa zdaj na najbolj tračarski, medtem, ko to snimamo, na najbolj tračarski tebi oddajo na nogometu se joče, kaj sem že rekel, da teče skozi Slovengradec. Mislim, ja. Tako. To je to, se vidimo 22. maja. Se vidimo. V Unionu. Čau. Dejte denar.